pesmi, aranžmaji, igranje in to malo, malo zavijajo vsak tekst v en tak celofan, da te hitro spelje v kakšno drugačno občutje. Ja, jaz mislim, ne vem, zdaj, če so poezija, jaz bi rekel, da so besedila, ne, so pri nas redkost. Na nek način imamo ogromno pesnikov, ki pišejo poezijo, to že. Zoran ustvarja že 30 let in je zelo raznolik pesnik. Jaz mu rečem pesnik, ker se mi zdi, da se tisti jagodni izbor njegove poezije lahko meri s katerimkoli slovenskim pesnikom. Imamo pa malo glasbenikov, ki pišejo besedila. Ne? Ponavadi pesniki vskočijo na pomoč in napišejo besedila. Ampak mi, pa naša slovenska glasbena, industrija nima te kulture do besedil na tak način. Ljudje pojejo pa igrajo zato, ker so si všeč, ko so na odru, večkrat kot pa, da bi peli pa igrali pesem, ker ima nekaj zapovedati. Najboljši primer je ena pesem, ki ima naslov Pod poraščeno titovko ali Tam bi rad bil pokopan. Vsak galeb, ki v nizkem letu preleti nudistično plažo, točno ve, kako zgleda poraščena titovka. In ko je tam en parlando, kateri svoj najdražji, govorim o tem, da naj se spomni name s kakšno malo daljšo in malo bolj debelo svečo. Večina ljudi misli, da sem res mrtev in da mi je to svečo treba prižgati. Ne. Šele pri branju ali pa pri drugem branju se potem nekateri bolj bistri zmigajo in se spomnijo, da se s tisto svečo delajo čisto drugačne zadevščine in da se z njo prižigajo čisto drugačne luči. In zato se mi zdi, da je fajn, da se jih tudi bere. Kako na oknu vsa premražena sediš. Zadnji album se mi zdi super, ga imam že doma, tudi večkrat že poslušan. In mislim, da je Zoran že dolgo časa na našem prizorišču, da mu daje nek poseben ton in da je ta album nadaljevanje tega tona, ki ga on v slovenskem prostoru pušča. Čarovnija že deluje. Gre za eno dozo, ki je dolga mene 50 minut. Poskušam se držati tega, preštudiranega tajminga, neke zbrane pozornosti. Ne. Mislim mi, da ponujati več kot eno uro glasbe v kosu nima smisla. Tisto jutro je najvišja sila, dala mojim sanjam krila. Potem je tu en scenarij, eno, na nek način jih nanizaš, ne, kot pisare na vežičo. Tako da, ko začneš doživljati glasbo, daš kakšne komade, ki pritegnejo, in ko končuješ, jaz recimo rad končam s kakšnim presenečenjem, kot nekaj vrste desertom. V tem primeru začenjam skladbo čez pol stoletja, ki mogoče na en tak šaljiv način razmišlja o tem, kaj bom počel v naslednjem življenju. In album končam z radetskim maršem, tako kot Dunajski filharmoniki. Igor Bezget, naš solo kitarist, je nadel izredno dobro priredbo in Gypsy Swing je tisti glasbeni stil, ki res prenese takšne stvari. Da ne streže krasnim zmajem, prav je, da pri... Nekako sem si zadal, da bom na vsakem albumu objavil eno partizansko pesem, ker se mi zdi, da je danes v času porasta nacionalizma, rasizma, ko v Sloveniji politiki, ki zagovarjajo takšne teme, dobivajo več glasov kot včasih, da se jim je treba nekako zoprstaviti. Partizani rešeni ideologije so bili borci za en nov svet in takšne vrste partizan sem tudi sam. Naj ostane tam do zadnje ure, tam pod tisto srečno zvezdo.